Vogrinec, ki je še pred dvema dnevoma skušal rešiti univerzijado pri novem ministru, je potezo vlade in njeno sporočilo, čež da je bil projekt voden slabo, označil za sprenevedanje nekaterih na ravni države. Kajti država je res plačala 3 milijone evrov kotizacije, kasneje pa je bilo praktično nemogoče dobiti sredstva za realizacijo projekta. Ob tem pa je jasen, organizacijski odbor vrača mandat, univerzijado pa naj odpovedo tisti, ki so jo tudi sprejeli. Še enkrat ponavljam, sprejela jih je vlada Republike Slovenije v prejšnjem mandatu ali pa predprejšnjem mandatu, sprejel je odločitev državni zbor. Kolikor jaz poznam razmere, je to blizu eni katastrofi, kar se tiče športa in tudi imidža Slovenije na tem področju. Župan Kangler pa je prepričan, gre za politično odločitev, ki so jo sprejeli tretje razredni birokrati. Do 2 ur nazaj sem računal na pomoč te vlade in na razum. Ne bo mi lahko stopiti pred obraze vseh tistih odgovornih vodilnih v FIS-u, ker smo jim dali besedo, ker smo vsi skupaj dali besedo. Tudi takratni minister Zver je bil z mano. Glede očitkov o nesposobnosti in nepripravljenosti projektov pa... Da mi nekdo deli očitke in to minister, ki bi moral biti blizu mene, da prej slabo pripravljen, potem je ta minister, ki je le še 10 dni minister, nasedel tistim državnim birokratom, ki že vrsto let delajo proti decentralizaciji in proti Mariboru. Včeraj je bilo težko gospodu Kogovniku izreči besedo, kriv je Maribor, tudi meni. Verjetno je res tista beseda zdaj, na koncu koncev je za vse, kar se dogaja, kriv denar. Mariborčani pa v krivdi takole. Prej bi se morali pozanimati, ali imamo denar sploh. Ker pa nimamo denarja, ne more biti niti univerzijade. Malo pozno se mi zdi za vse to. Zakaj? Ja, zato, ker če so tako dolgo čakali, bi zdaj lahko nekaj pomagali Mariboru, ne? Zato, ker gospodarstvo, vidite, kako je, ne, vse propadlo in kaj še rabimo univerzijade. Glede na izjave ministra in sklepe vlade bo mariborski župan tako že na prihodnji seji seznanil svetnika o tem, da univerzijade v Mariboru ni mogoče izpeljati.